Lažne ponudbe se znajdejo tudi med nepremičninskimi oglasi, opozarja gledalka iz Kranja, ki se k sreči ni ujela na limanice mamljive ponudbe. Oglasila se nam je Krančanka, ki že dlje časa išče najemniško stanovanje. Pred dobrim mesecem je na portalu nepremičnine.net našla stanovanje, ki je pritegnilo njeno pozornost. Stanovanje je bilo nekje do 40 kvadratov. Pisalo je, da se nahaja v centru Kranja in sicer zelo mamljivo ceno, 300 evrov na mesec. Ker se na objavljeni telefonski številki nihče ni oglasil, je poslala elektronsko sporočilo in dobila odgovor v angleškem jeziku. Dobila sem samo informacije, da je bilo stanovanje kupljeno leta 2012, kjer je tukaj pač ta oseba tudi dobila delo in zdaj zaradi pač korone naj bi odšla nazaj na Irsk, kjer tudi živi. Po prvem stiku s ponudnikom je oglas izginil z portala, sogovornica pa je prejela navodila za plačilo. V 24 urah mora nakazati 800 evrov na transakcijski račun v Španiji. Vse skupaj se je zdelo sumljivo, zato zahtevanega zneska ni nakazala. To je tipična goljufija, spletna, katera se pojavlja tako pri nepremičninah, kakor tudi recimo pri razno raznih oglasnikih za recimo nakup živali preko spleta in tako dalje, kjer dejansko ta storilec zahteva nek aro, avans, predplačilo za ali pošiljanje ali za ogled in seveda ob tem, ko oškodovanec to vrednost plača, se vsaka sled in oglasi se zbrišejo. V uredništvu portala nepremičnine.net so nam sporočili, da oglase pregledajo še pred objavo in večino tovrstnih goljufov zavrnejo. Se pa včasih zgodi, da goljufi besedilo popravijo poznaje, po pregledu. V takem primeru oglas odstranijo, če pride do prijave spornega oglasa. Ponudnik storitve ni odgovoren za vsebino, ki jo njegovi uporabniki dajo na storitev, ki jo upravljajo. Zato na svet. Nikoli ne plačujte vnaprej, sploh pa ne na račune v tujini, saj je storilce v teh primerih zelo težko izslediti. Sum goljufije pa vedno prijavite na policijo.